Živja, sem Vesna in prebrala ti bom zgodbo. Jazon in Medeja. Umrl je stari kralj in zapustil dva sinova. Starejši je bil Aizon, mlajši pa Pelias. Starejši sin bi moral naslediti očeta na prestolu, toda komaj so odzveneli pogrebni spevi in so starega kralja sežgali na grmadi, se je prekanjeni in kruti Pelias polastil prestola in Aizona pregnal iz mesta. Miroljubni Aizon se je naselil na deželi, a tudi tu ni našel miru. Bal se je, da bi mu prekanjeni Pelias ne ubil sina Jazona. Zato je razglasil, da je Jazon umrl in priredil pogrebno gostijo, sina pa skrivaj poslal v gore k modremu in plemenitemu kentavru Chironu. Kentavri so bili pol ljudje, pol konji. Kentaver Chiron, h kateremu je Aizon poslal svojega sina, je bil moder in močen. Izuril in izučil je že marsikaterega grškega junaka. Jazon je torej živel v kentavrovi votlini in v gorah in gozdovih. Krepil je svojo moč ter se uril v različnih spretnostih. Bojeval se je, streljal z lokom, hkrati pa se je od kentavra učil modrosti. Uril si je tako telo kot duha. Ko je bil star 12 let, je zapustil Chirona in se odpravil h kralju Peliasu, da bi od njega zahteval prestol, ki je bil tako nasilno vzet njegovemu očetu. Aizon je bil takrat že mrtev. Na poti v mesto je prišel Jazon do narasle reke. Na bregu je sedela zgrbljena starka. Trnajoč nad svojo starostjo, je prosila Jazona. Ah, moj dragi popotnik, bodi tako ljubezniv in prenesi me čez reko. Mlad si in močan, jaz pa že stara in onemogla. Jazon je sočutno vzel starko v naročje in jo prenesel na drugo stran. Ko se je uspel na breg, se mu je noga zarila globoko v blato. Šele ko je bil spet na suhem, je opazil, da mu je blato potegnilo obuvalo z noge. Vendar pa se ni mudil z iskanjem obuvala, temveč je pohitel proti mestu. Še prej je pogledal, kje je starka, vendar je ta že izginila. Bila je namreč boginja Hera, žena vladarja bogov Zeusa. Spremenila je svojo podobo, da bi videla, ali ima fant dobro srce. Heri se je dobrosrčni mladenič priljubil in od tega trenutka naprej ga je varovala na vseh njegovih popotovanjih. Na eno nogo bos, ogrnjen v panterjevo kožo in z dvema kopjema v roki, je prišel Jazon v mesto. Na trgu je zagledal množico ljudi. Vsi so se zbrali k slavnostim v čast boga Pozejdona. Ko je prišel mednje, plemeniti junak z obličjem mladega boga, so domnevali, da mora biti kdo od nebeščanov, ki se bo tudi udeležil slavnosti. Le kralj Pelias se je prestrašil. Opazil je, da je prišlec na eno bogo bos. Spomnil se je stare prerokbe, ki ga je svarila pred možem obutim samo na eno nogo, kar mu bo prinesel pogubo. Zvijačno je zatajil svoj strah in vprašal: "Kdo si tujec in koga iščeš v našem mestu?" "Aizonov sin sem," je rekel Jazon, "in prišel sem k tebi, kralj. Ne bom ti jemal premoženja, ki je bilo last mojega očeta, pač pa te prosim, da mi odstopiš prestol, ki mi po pravici pripada."
Rad ti ustrežem, je brez oklevanja odgovoril Pelias. Izpolni mi le eno željo. Saj bi si jo sam izpolnil, ko bi ne bil tako star. Vsako noč se mi prikaže senca najnega sorodnika Friksa in me prosi, naj grem v Kolhido k kralju Ajetu in prinesem od tam v Grčijo zlato runo. Menda bo Friksova duša našla mir in pokoj, ko se bo zlato runo vrnilo v domovino. Pojdi in prinesi ga. Proslavil se boš in mrtvi Friks bo našel mir v grobu. Ko se boš vrnil z runom, ti bom odstopil prestol in ti predal oblast. Jazon je soglašal. Ni vedel, na kako nevarno potovanje se podaja. Pelias pa se je pri sebi posmehoval njegovi ustrežljivosti. Prepričan je bil, da bo nepoklicani prestolonaslednik poginil na popotovanju do Kolhide. Jazon je po vsej Grčiji razproslal glasnike, da bi povabili največje grške junake, naj se pridružijo Jazonu. Prišla sta Herakles in Tezej in tudi pevec Orfej ni manjkal. Izkušeni ladjedelec Argos je junakom zgradil trdno ladjo iz lesa, ki v morju ne gnije. Ladja je imela 50 vesel in je dobila ime Argo. Junaki pa so se imenovali Argonauti. Preden so se ukrcali, so slovesno žrtvovali bogu Pozejdonu in vsem morskim bogovom. Potem pa se je 50 veslačev uprlo v vesla in kmalu so imeli pristanišče za seboj. Pluli so po neznanih vodah. Se izogibali neznanim otokom in kopninam. Ob ugodnem vetru so napeli jadra in ladja je urno letela naprej. V neznanem morju je bilo brez števila pasti. Burja in viharji so gnali ladjo nazaj. Blodili so v nalivih med grmenjem in bliskanjem. Hudobni velikani, živeči na poraslih otokih, so metali za ladjo klade, da so valovi zagrinjali palubo. Toda boginja Hera je varovala Jazona. Njena pomoč, pogum junakov in Heraklove puščice so premagovali vse nevarnosti. Kmalu pa je silak Herakles zapustil Argonaute. Nekoč, ko so šli vsi na kopno, se je njegov prijatelj Hilas izgubil v gozdu. Herakles ga je šel iskat in se ni več vrnil. Zeus, vladar bogov, ga je poklical k drugim dolžnostim. Ladja je plula že dolgo, dolgo. Dežela zlatega runa pa je bila še daleč. Sonce je pripekalo. Argonaute je mučila žeja, in na ladji ni bilo pitne vode. Zato so z ladjo pristali na najbližji obali. A breg je bil skalnat in negostoljuben. Nekaj mornarjev je šlo iskat studenec. Medtem, ko so na ladjo nosili pitno vodo in so si ljudje gasili žejo, se je junakom približala žalostna, shujšana postava. Slep starec se je opotekal med skalami, v šibki roki pa je držal palico. Na bregu se je zgrudil od onemoglosti. Mornarji so priskočili in mu pomagali na noge. Jaz sem Finej, je rekel starček z drhtečim glasom. Bogovi so me obdarili s preroškim darom, jaz pa sem ga zlorabljal. Poglejte me, tako kaznujejo nesmrtni bogovi. Boginje maščevanja so mi vzele vid in vsak dan pošiljajo nadme harpije, da mi trgajo hrano od ust. Mogoče me boste vi osvobodili mojega trpljenja in me rešili večne lakote.
Po stari prerokbi me bo ladja, ki bo priplula k tem bregovom, rešila vseh nadlog. Argonauti so že slišali o strašni usodi kralja Fineja, saj so mu pevci po vsej Grčiji peli o njem. Radi so mu obljubili, da mu bodo pomagali. Napolnili so skledo s pečenim mesom in mu jo podali, da bi se najedel. Komaj pa je starec usedel in se pripravil, da bo ponesel grižljaj k ustom, so zašumela v zraku krila harpi, ostudnih ptic z glavami stark in telesi jastrebov. Stegovale so zakrivljene kremplje po starčevi hrani in mu trgale meso od ust. Mornarji so zakričali, toda harpije se niso ustrašile. Šele ko so nanje namerili meče, so se ustrašile bleščeče ostrine. Obrnile so se tja, odkoder so priletele in se nikoli več niso vrnile. Tedaj so argonauti nasitili starčka še z drugimi jedmi. Finej je hlastno požiral, kar so mu dajali in se glasno zahvaljeval svojim rešiteljem. Da bi se jim oddolžil, jim je povedal, kaj jih čaka, in jim svetoval, kako naj se izognejo nevarnostim, ki prežijo nanje na poti do Kolhide. Pripluli boste do dveh velikanskih skal, je rekel, ki se imenujeta Simplegadi. Ti dve skali ne rasteta iz morskega dna, temveč plavata po morju in kar naprej butata drugo ob drugo. Zdrobili bi vas kot pšenično zrno. Ne zaplujte mednju, dokler ne spustite golobice. Če bo golobica srečno preletela skozi, zgrabite za vesla in urno zapeljite med skalama. Potem se podajte naravnost na vzhod. Tam leži Kolhida, zemlja zlatega runa. Ajetovo palačo boste zlahka spoznali. Nad njo se vzpenja mnogo stolpov. Ob gradu je gaj, posvečen bogu vojne Aresu. In v gaju varuje zlato runo zmaj, ki ne pozna spanca. Vaša naloga bo težavna, toda na svoji strani imate boginjo Hero. Ko pa vam bo najhuje, vam bo priskočila na pomoč še Afrodita, boginja ljubezni. Starec je umolknil in njegove slepe oči so se zagledale v daljavo, kot bi na obzorju videl stolpe Ajetovega bivališča in gaj, nad katerim žari v sinjem zraku zlata zarja čudežnega runa. Mornarji so se poslovili od Fineja in se nestrpno odpravili naprej. Z mogočnimi udarci vesel so se bližali Ajetovi deželi. Niso še dolgo veslali, ko so zaslišali iz daljave silovito bobnenje in hrumenje. Pred njimi ste se dvigali velikanski skali, ki ste se zmeraj znova razmikali in se spet zaletavali druga ob drugo, da so razpenjeni valovi butali prav do ladje argonautov. Mornarji so prenehali veslati in izpustili golobico. Skali sta se pravkar oddalili druga od druge in golobica je izginila v šprani med njima. Simplegadi sta treščili skupaj in ko sta se spet razmaknili, so mornarji zagledali golobico, ki je na oni strani veselo zamahovala s perutnicami proti najbližjemu bregu, proti Kolhidi. Na razpenjenem morju je plavalo še nekaj peres, ki sta jih skali izpulili golobici iz repa. Tedaj so junaki pognali ladjo in mogočen vrtinec jo je potegnil med skali. Na vso moč so veslali, da bi čim prej prišli skozi nevarno ožino. Simplegadi ste se že spet zaleteli druga proti drugi in vrtinčili velikanske valove, ki so premetavali ladjo argonautov. Veslači so se obupano uprli v vesla, toliko, da jih niso zlomili, in ladja je zadnji trenutek zdrsnila na mirno morje.
Tik za njo sta skali grmeč streščili skupaj in barki odbili okrašeno krmo. Vsa posadka se je globoko oddahnila in vsem se je zdelo, kot da so se izpred vrat v kraljestvo mrtvih spet vrnili v življenje. Preden pa so argonauti pripluli do Kolhide, so dobili spremljevalce, kakršnih si niso nadejali. Na obali samotnega otočka so stali štirje mladeniči v raztrganih oblekah in klicali na pomoč njihovo ladjo. Argo se jim je približala in Jazon je z nekaj junaki stopil na breg. Mladeniči so pritekli k njim in prvi med njimi je zaklical: "Dobri ljudje, pomagajte nam. Naša ladja se je raztreščila in valovi so nas vrgli na ta pusti otok." "Pomagali vam bomo," je rekel Jazon, "toda kdo ste in kam naj vas odpeljemo?" "Ali ste že slišali o Friksu?" je vprašal mladenič. "O Friksu, ki je na zlatem ovnu priletel v Kolhido?" "Kralj Ajet mu je dal za ženo svojo hčer Halkiopo. Mi smo njuni sinovi. Friks je umrl, Halkiopa pa živi pri kralju Ajetu. Podali smo se na morje, zajela nas je burja in raztrešila našo ladjo. Morje nas je zmetalo na ta otok." Jazon se je razveselil, da bo lahko pomagal sorodnikom v nesreči. Friksovi in Jazonovi predniki so namreč izhajali iz istega rodu. Povabil je mladeniče na ladjo, se imajo isto pot, in jim povedal, da je namenjen v Kolhido po zlato runo. Friksovi sinovi so se prestrašili. Svetovali so grškim junakom, naj opuste svojo namero. "Ajet je krut kralj," so rekli, "in močan. Vlada številnemu ljudstvu in težko bi se odpovedal svojim zakladom." Argonauti se niso prestrašili. Vedeli so, da naloga ne bo lahka in odločili so se, da bodo zlato runo vzeli z grda, če jim ga kralj ne bo dal zlepa. Mornarji so Friksove sinove preoblekli v nova oblačila in pluli naprej proti kolhidskim bregovom. Po dnevi in po noči so vesla tolkla na sršeno gladino. Tik pod Kolhido so nenadoma zaslišali nad glavami šumot velikanskih peruti. Ladjo je preletel orel, ki je bil na poti proti Kavkazu, da bi se nasitil z drobovjem priklenjenega Prometeja. Zamahovanje mogočnih peruti je tako zavrtinčilo zrak, da so se jadra napela kot v burji. Kmalu na to so argonauti iz daljave zaslišali zdihovanje trpinčenega Prometeja. Vzdihi so utihnili in orel se je vrnil. Njegova krila so za hip zasenčila sonce. Preletel je ladjo in izginil za obzorjem. Zvečer se je prikazala obala Kolhide. Stolpi Ajetove prestolnice so se pokazali v zari zahajajočega sonca. Junaki, utrujeni od dolge plovbe, so zasidrali ladjo in legli spat. Ko je zjutraj stopil Heli na sončni voz, je Jazon zbral junake argonaute na posvetovanje. Dogovorili so se, da bo šel k kralju najprej Jazon z dvema junakoma in s Friksovimi sinovi in da bo poskušal vljudno preprositi kralja, naj jim da zlato runo. Brez odlašanja so stopili na obalo. Prišli so do mesta in si od zunaj osupli ogledovali prekrasno kraljevsko palačo. Na dvorišču so zagledali štiri čudežne vrelce. Še zmeraj so iz njih pršeli curki mleka, vina, olja in vode, ki nikoli ne zmrzne. Strmeli so, kot je pred mnogimi leti strmel Friks v čudežne studence. Prišlece je prva opazila Medeja, najmlajša kraljeva hčerka. Presenečena je kriknila. Njen krik
je zaslišala Kalkiopa in pritekla iz palače. Pohitela je k svojim pogrešanim sinovom z razprostrtimi rokami in se radostno objemala z njimi. Tudi kralj je prišel obiskovalcem naproti in povabil tujce v svoj dom. Kot senca je šla za njimi Medeja in ni spustila Jazona izpred oči. Postavni junak z obličjem mladega boga se ji je na prvi pogled tako priljubil, da ni mogla skrivati svojega razburjenja. Vendar pa tega sredi splošnega vznemirjenja v palači ni nihče opazil. Služabniki so nosili na mize sklede s hrano in junaki so jedli in pili. Med gostijo so Friksovi sinovi pripovedovali svojemu dedu Ajetu o svojih dogodivščinah, o brodolomu in rešitvi. Ko so utihnili, jih je Ajet potihoma vprašal, kdo so tujci. Eden izmed Friksovih sinov mu je zašepetal. To so Grki. Vodi jih Jazon. Prišli so v Kolhido, da bi od tebe dobili zlato runo našega očeta Friksa. Prekanjeni kralj Pelija se je polastil Jazonovega prestola in mu ga noče prepustiti, dokler ne bo dobil zlatega runa. Upa, da bo Jazon izgubil življenje na popotovanju ali pa, da ga boš ti pogubil. Z Jazonom so pripluli najhrabrejši grški junaki in se zasidrali na naši obali. Ko je Ajet to zaslišal, je prebledel in nato togotno izbruhnil. Zahvalite se bogovom, je zaklical Grkom, da sem vas sprejel pod streho kot goste, drugače bi vas dal mučiti do smrti. Menda ste prišli po zlato runo in si skrivaj prizadevate, da bi zavladali nad Kolhido. Nisem vedel, da sedim pri mizi s prebrisanimi izdajalci. Grki so poskočili in hoteli prav tako odgovoriti. Jazon pa jih je zadržal in mirno odgovoril. Odpusti nam, kralj. Nismo prišli v tvoj dom kot roparji. Ubogali smo le zapoved svoje voljnega kralja in te prišli prosit, da nam daš zlato runo. Če nam ga boš izročil, smo ti pripravljeni dokazati svojo hvaležnost. Če ti bo grozila vojna, se bomo bojevali kot tvoji zavezniki. Če boš potreboval močnih mož, ti bomo ponudili svoje plemiče in orožje. Ajet je čemerno sledil Jazonovemu pripovedovanju in tuhtal, kako bi se najceneje znebil nezaželenih tujcev. Obvladal se je in rekel z mirnim glasom. Čemu toliko besed? Če ste pogumni junaki, si vzemite zlato runo. Rad imam hrabrost. Najprej pa mi jo morate dokazati s preizkušnjo. Imam dva bika s podkovanimi kopiti in iz nozdrvi jim šviga ogen. Z njima orjem svoje nive. Vzorano zemljo zasejem zmajeve zobe in iz njih zrastejo vojščaki. Z njimi se potem spopadem. Zgodaj zjutraj začnem orati, zvečer pa počivam po zmagovitem boju. Če tudi ti, Jazon, zmoreš to kot jaz, potem se lahko vrneš domov z zlatim runom. Nič drugega mi ne preostane, je odgovoril Jazon, kot da poskusim. Vem, kralj, da mi nalagaš težko nalogo, toda ne morem se vrniti brez zlatega runa. Kakor hočeš, je rekel kralj, vendar bi ravnal razumneje, če bi se tej nalogi izognil in odplul. Jazon je svojima tovarišema vstal od mize in odšel iz palače. Vrnili so se na ladjo, krgonavtom poročat, kako jih je sprejel kralj Ajet in kakšne pogoje jim je postavil. Skozi okno v palači pa je gledal za njimi zastrt obraz. Medeja je s pogledom spremljala Jazona, dokler ni izginil med starimi drevesi v kraljevem vrtu. Samotna je zajokala.
Obžalovala je mladega junaka in se sama seboj bojevala, ali naj mu pomaga proti svojemu očetu Ajetu, ali pa naj ga prepusti usodi. Ajet je medtem sklical kolitske odličnike, da bi se z njimi posvetoval, kako naj ugonobi tujce. Kakor hitro bosta podivjana bika raztrgala Jazona, naj Ajetovi podaniki napadejo grško ladjo in jo zažgo. Tujce, ki ne bodo zgoreli na ladji, naj pobijejo na bregu. Friksovi sinovi so se zbali za usodo svojih rešiteljev in so poiskali mater Halkiopo. Prosili so jo, naj se priporoči Medeji. Le Medeja lahko pomaga Jazonu. Pozna čudeže in čarovnije, ki človeka ohranijo pred ognjem in orožjem. Halkiopa se ni mogla upreti prošnjem svojih sinov in obljubila jim je, da bo pregovorila Medejo. Medeja je imela hude sanje. Sanjalo se ji je, da je sama premagala bika in tudi vojake iz zmajskega semena. Ajet pa ni hotel izročiti Jazonu zlatega runa, ker se je namesto Jazona bojevala Medeja. Nastal je srdit spor in v njem je Medeja dala prednost Jazonu pred očetom. Ajet je v sanje žalostno zakričal in Medeja se je zbudila. Prestrašena je stekla k sestri Halkiopi. Zla slutnja je zbližala obe sestri. Medeja se je bala za Jazona, Halkiopa pa za sinove. Ajet je zasovražil Halkiopine sinove, ker je sumil, da so povezani z Grki in so jih zato privedli na Kolhido. Če bo tujce zadela kazen, ji tudi njeni sinovi ne bodo ušli. Pomagaj tujcem s kakšno čarovnijo. Je Halkiopa Jokaje prosila Medejo, da bo Jazon zmagal v strašnem boju. Njegova zmaga bo obvarovala mene in moje otroke. Sestrina prošnja je podkrepila skrito Medejino željo, da bi pomagala junaku, ki ji je bil všeč. In tako se je izpolnilo Finejevo prerokovanje, da bo z junaki tudi Afrodita, boginja ljubezni. Ne boj se, Halkiopa, je rekla Medeja. Življenje tvojih sinov in tvoje življenje mi je prav tako dragoceno kot moje. Pomagala bom tujcu. Noč se je spustila z Kavkaških gora. Argonauti so spali, le Jazon je bedel. Sprehajal se je po obali in premišljal o boju, ki ga čaka. Tedaj je v nočni temi zaslišal korake. Previdno je segel po meču. V medlem svitu zvezd so se pojavile postave Friksovih sinov. Prinašali so mu dobro novico od matere Halkiope. Jutri, še v zgodnjem mraku, bo v oddaljenem templju Medeja čakala na Jazona. Prinesla mu bo čudežno mast, ki ga bo obvarovala. Medeja je bila vso noč nemirna. Mar je prav, da hočem pomagati tujcu proti lastnemu očetu? Mar me ne bo zadelo prekletstvo vsega ljudstva? S porajajočim se dnem pa se je v njej odločitev utrdila. Pod oblačila je skrila posodico s čarodejno mastjo in pohitela je k templju, kjer je Jazon že čakal na njo. Ko je v zgodnjem mraku opazila temno junakovo postavo, je zastal korak. Zakaj se me bojiš? Je tiho spregovoril Jazon. Ne boj se, prišel sem po obljubljeno pomoč in zares ne vem, kako naj se ti zahvalim. Medeja se je plaho nasmehnila in mu dala posodico. Nekaj trenutkov sta molčala, preden se je Medeja odločila in spregovorila. Jazon, je rekla, v posodici je mazilo. Z njim si natri vse telo, da ne bosta
ti škodovala ne ogenj in ne orožje. Mast bo napravila, da boš močan kot nesmrtni bog. Toda le za en sam dan, potem bo čar izgubil svojo moč. Zato se ne izogibaj boju in ne odlašaj. Še en nasvet ti dam. Ko bo zmajeva setev zrasla, vrzi med bojevnike kamen. Spopadli se bodo zanj kot psi za kos mesa in tvoj meč bo imel lahko delo. Dobil boš zlato runo in zapustil boš Kolhido. Medtem, ko mu je to govorila, so ji solze tekle po licih. Ko boš daleč v svoji domovini, se spomni na Medejo. Tudi jaz se bom rada spomnila na te. Nikoli te ne bom pozabil, je odgovoril Jazon. In če bi hotela zapustiti Kolhido in oditi z menoj v mojo domovino, bi te vsi pri nas doma častili kot boginjo. Nič naj jo naj bi ločilo, le smrt. Medeja je srečna poslušala Jazonove besede. Krepenela je potem, da bi zapustila Kolhido in z Jazonom odplula v Grčijo. Kako težko se je bilo ločiti od njega, toda sonce je že jasno žarelo na nebu. Kralj Ajet je prišel na kraj preizkušnje v zlati čeladi in s težkim ščitom, oborožen kot za bitko. Za njim je šla velika množica ljudi. Vsi so radovedno pričakovali Jazona. Junak se je medtem okopal in si natrl telo s čarovno mastjo. Ramena so se mu napela v nadčloveški moči in prsi mu je napolnil brezmejen pogum, drhtel je in komaj čakal, da bi se spustil v boj. Argonauti so z ladjo odpeljali Jazona ob obali do kraja, odkoder je bilo videti poljano, pokrito strumo ljudi. Iz podzemske votline sta nenadoma planila dva velikanska bika. S podkovanimi kopiti sta razkrivala zemljo in iz nozdrvi sta puhala ogenj in dim. Grki so od razburjenja pritajili dih. Bika sta sklonila roge in se zaletela proti Jazonu. Toda Jazon jima je nastavil ščit in odbil njun naskok. Ni čutil vročine, ki sta jo izpuhtevala. Varovalo ga je čarovno mazilo. Urno je odvrgel ščit, zgrabil bika za rogove, potem pa z velikansko močjo vrgel na njo jarem in ju zapregel v plug. A bika se nista premaknila z mesta. Zato je junak izvlekel sulico in ju z badenjem prisilil, da sta začela orati. Zemlja je pokala in se odpirala pod težkim plugom. V njivo so se zarezale globoke brazde. Ko je Jazon zoral, je izpregel bika, ki sta izginila nazaj v podzemno votlino. Pritekal je sužen in prinesel Jazonu čelado, napolnjeno z zmajevimi zobmi. Junak je šel nekajkrat čez njivo, pripravljeno na setev in posejal zobe. Potem je šel odpočit k svojim prijateljem. Pogasil si je strašno žejo in se okrepčal s hrano. Iz brast so se že vzpenjali vojščaki, kot na spomlad zelena setev vzbrsti iz zemlje. Namesto stebel so iz prsti lezli meči, sulice, ščiti in čelade, trmoglavi obrazi in mišičaste roke. Na njivi je v hipu zamrgolela množica oboroženih mož. Jazon, zavarovan s ščitom, je stekal na njivo in vrgal kamen med vojščake. Takoj so se zbrali okoli kamna, izvlekli meče in se spopadli. Ko se je bitka najbolj razdivjala, je planil mednje Jazon in kosil vojščake kot zrelo travo. Na njivi je nazadnje ostal na nogah samo Jazon. S čela mu je tekel pot. Toda oči so mu žarele. Zmagal je. Kralj Ajet
se je molčeč in togoten vrnil v mesto. Prepričan je bil, da je Jazonu pomagala Medeja in prisegel je, da jo bo kaznoval za to predrzno dejanje. Hitro je sklical svetovalce in se z njimi posvetoval, kaj naj naredijo z Argonavti. Medtem se je Dan spet srečal z Večerom. Posvetovanje pri Ajetu pa se še ni končalo. Medeja se je premetavala v svoji izbi in srce ji je stiskala tesnoba. Slutila je, da oče Argonavtom pripravlja zasedo. Slednjič jo je premagalo koprnenje, s čarovnim zagovorom si je odprla vrata iz palače in neopazena pobegnila v nočno temo. Na obali so Grki slavili Jazonovo zmago z velikim kresom. Svetloba ognja je Medejo pripeljala k Argonavtom. "Obvarujte sebe in mene," jim je zaklicala. "Moj oče vam pripravlja pogubo. Jazon, priskrbela ti bom zlato runo, samo obljubi mi, da me ne boš nikoli zapustil." "Bogovi so mi zapričal," je odgovoril Jazon, "da te ne bom odpeljal v očetov dom, da te bom odpeljal v očetov dom kot pravo ženo." Medeja je stopila na ladjo in Grki so zaveslali h gaju, v katerem je na starem hrastu viselo zlato runo. Žarenje runa, ki se je razlivalo po drevesni kroni, je tekmovalo z mesečevo svetlobo na nebu. Medeja in Jazon sta stopila na breg in pohitela v gaj. Zmaj je zaslišal korake in vse listje v gaju je zašumelo od njegovega sikanja. Medeja je s pesmijo pomirila zmaja, tako da se mu je lahko čisto približala. Dotaknila se je zmajeve glave s čarovno bilko in iz stebla je privrelo nekaj kapelj uspavalnega soka. Zmaj je zaprl oči in gobec in po dolgih letih prvič zaspal. Medeja je namignila Jazonu in junak je snel z debla zlato ovčje runo. Srečno sta se vrnila na ladjo in Grki so jo navdušeno pozdravili. Občudovali so zlato runo in sleherni se ga je hotel vse dotakniti. Toda Medeja je silila junake naj pohite. In tako so zgrabili za vesla in zapluli na jutranje morje. Ajet je kmalu izvedel, da so mu tujci pobegnili zlatim runom in da imajo s seboj na krovu tudi Medejo. S svojim sinom, Apsirtom in ščeto kolhitskih vojščakov je planil na morski breg. Na obzorju so zagledali le še vrh Jambora in košček Jadra, pa še to dvoje jim je kmalu izginilo izpred oči. Rdeč od besa je Ajet nagnal svoje vojščake v hitre čovne, drznemu Apsirtu pa zaupal poveljevanje. Oblak kolhitskih ladjic se je pognal za ladjo Argonavtov, kot bi po nebu letela jata ptic. Prehiteli so junake in jim prekrižali pot. Zahtevali so, naj Jazon izkrca Medejo na otoku boginje Artemide. Kralj sosedne dežele pa bo odločil, ali se mora Medeja vrniti k očetu, ali lahko odpluje z Grki. Jokaje, je Medeja sprejela sporočilo, da bo tuj kralj postal njen sodnik. Bala se je, da jo bodo Argonavti predali, zato je spomnila Jazona na njegovo prisego in prosila, naj je ne zapusti. "Ne bom te zapustil," je rekel Jazon, "toda brez vijače se ne bomo rešili iz te pasti." Vsi rodovi ob obali so zavezniki kolhitskega kralja in nas ne bodo pustili naprej. Če bi se nam posrečilo ugonobiti kolhitskega poveljnika Apsirta, bi mornarji izgubili vodstvo in v zmedi bi mi pobegnili. Tedaj se je obupana Medeja odločila. "Ne morem nazaj," je tarnala. "Končati moram pogubno delo.
Slutim, da bo moje izdajalsko ravnanje padlo nekoč na mojo glavo, toda umakniti se ne morem. Dogovorila se bom za skrivni sestanek z bratom Absirtom in lahko ga boš dobil v roke. Medeja je po tajnem slu sporočila Absirtu, da bi se ponoči rada srečala z njim na Artemidinem otoku. Posvetovala naj bi se, kako bi spet dobila nazaj zlato runo. Absirt ni slutil, da ga bo izdala. Ponoči je priplul na otok s peščico bojevnikov. Na otoku se je srečal z Medejo. Medtem, ko se je pogovarjal, je iz goščavja planil Jazon z mečem v roki. Medeja je zakričala in se obrnila. Jazon je ubil Absirta, od vseh strani so pridrli argonauti. Obkolili so Absirtove spremljevalce in jih pobili. Preden so se kolhidski vojščaki znašli, so Grki že pobegnili na odprto morje. Kolhidčani se niso vrnili domov. Strah pred Ajetovo jezo jih je prisilil, da so se naselili na obali, ob kateri so zasidrali svoje ladice. Argonauti so se vračali v Grčijo z zlatim runom, v dali pred sabo so slutili domovino in hrepenenje jim je poganjalo vesla. Tokrat so prišli skozi Simplegadi brez nezgode, kajti od nje, ko so na plovbi v Kolhido šli med njima, sta se nehali premikati in sta ostali za zmeraj razmaknjeni. Zato pa je argonavtski ladji trda predla pri otoku s sirenami. Malo je manjkalo, da se ladja ni raztreščila. Sirene, vile s prekrasnimi glasovi so posedale na skalah ob morju, in ko so opazile ladjo, so začele tako sladko peti, da so omamljeni veslači in krmar nehote usmerili ladjo k njim. Pod vodo pred otokom pa so se skrivale ostre čeri, ob katerih se je razbila že prenekatera ladja. Orfej je spoznal grozečo nevarnost. Začel je peti in igrati na liro in svojim petjem in glasbo preglasil glasove siren. Krmar je spet naravnal ladjo v pravo smer in tako so se rešili. Ušli so sirenam, vendar so prežale na nje še druge nevarnosti in težave. Pogumno se premagovali burjo in sončno pripeko, lakoto in žejo. Boginja Hera jih ni zapustila. Po dolgi in naporni plovbi so spet zagledali domovino. Zasidrali so se in poslali v mesto kralju Peliasu hitrega sla s poročilom, da se Jazon vrača z daljne poti in da prinaša zlato runo. Koma je kralj Pelias to izvedel, že je ukazal zapreti vrata v mestnem obzidju in jih zavarovati z oboroženimi vojščaki. Junaki se niso smeli vrniti domov. Jazon, pomagala sem ti, da si dobil zlato runo. Pomagala ti bom tudi, da boš prišel na prestol, do katerega imaš pravico, je rekla Medeja. S čarovnijo se je spremenila v starko s koškom v roki in se dala prenesti v mestu. Ubrala jo je h kraljevi palači in na dvorišču začela glasno hvaliti dragocena mazila, ličila in dišeča olja, ki jih ima na prodaj. Pojdi ven, so kraljeve hčerke rekle služabnici, neka starka tam zunaj hvali svoje reči, pripeli nam jo. Služabnica je privedla Medejo v palačo. Kraljeve hčerke so takoj začele izbirati v košku in Medeja se jim je dobrikala. Škoda, da ste tako lepe in mlade. Poznam dragocen čar, ki vrne mladost. Toda veste tako sveže kot vzhajajoče zvezde. Pa nam vsaj pokaži ta čar, so prosile radovedne kraljeve hčerke. Pripelite mi starega ovna in rada vam bom pokazala, kar znam, je rekla Medeja.
V trenutku je stal pred Medejo najstarejši oven iz kraljeve črede. Medeja je naročila, naj nanosijo vode v velik kotel in naj zakurijo pod njim. V vrelo vodo je nasula prgišče zelišč iz koščka. Po dvorani je zavel opojen vonj. S pomočjo kraljevih hčera je Medeja vrgla starega ovna v vrelo tekočino. Kmalu se je zaslišalo blejanje in iz pare nad kotlom je skočilo v dvorano mlado, lepo, belo jagnje. To je zares mogočen čar, so se čudile kraljeve hčerke in poklicale očeta. Kralj Pelias ni hotel verjeti njihovemu pripovedovanju. Ko pa je Medeja tudi pred njim spremenila starega ovna v jagnje, je verjel. Veš kaj, starka, je rekel Pelias, poskusi še z mano. Star sem že in če se bom pomladil, ne bo Jazon nikoli dobil mojega prestola. In napravi me tako zelo močnega, da se bom lahko spustil v borbo z Jazonom. Pohlepni kralj Pelias je sam skočil v kotel in strahotno zakričal. V vreli vodi ni našel izgubljene mladosti. V njej je našel smrt. Prestrašene kraljeve hčere so se ozirale za starko, vendar Medeje že ni nikjer ni bilo več. Razglasila je po mestu, da je kralj Pelias mrtev. Meščani so se nad vse razveselili, sporočila. Krutega kralja niso imeli radi. Sami so odprli vrata in slavnostno spustili Argonavte v mesto. Medeje pa v novi domovini nista čakala nemirne sreča, kajti Jazon je pozabil na svojo obljubo in si je poiskal drugo nevesto. Tako se je nesrečni hčeri kolhidskega kralja izpolnila slutnja, da bi z izdajstvom in zločinom ne bo pridobila sreče na zemlji. Obupana od žalosti je Medeja pogubila še mlado Jazonovo nevesto. Po strašnem dejanju je Jazon iskal Medejo, a je ni več našel. Potrt je odšel iz palače. Tedaj je zaslišal nad svojo glavo čuden hrup. Pogledal je navzgor in zagledal v zraku leteč voz, v katerega so bili upreženi zmaji. Na vozu je stala Medeja in lasje so ji plapolali v vetru. S čarovno vprego je šinila nad Jazonom. Od tega trenutka nihče več ni slišal zanjo. To je bila zgodba zate. Hvala, ker si in naj ti bo dobro.